Блин, надо застопи. Знотрай, по главному космо мора. Зложли я. Та те ухлади. What the fuck, Саня? Ай... This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu! Kaj dogaja, ludeki? Lejte, kdo še pančka, ko ga moramo zelo zbuditi? Kdo pančka tu? Kdo pančka tu? Kdo je tu? Ne da se mu zbuditi, jel? Jo. Jo, se smo še vsi zaspani, a ti tudi kuma, če še niti obleko ni. Zbudimo, zrihtamo, ker ura je. Pet v jutro je ura. Tako da se moramo zbuditi, se zrihtati, pa gremo dolgo pot nas čaka. Na drugo stran Slovenije, v Novo Gorico. Jo, tako da, šivajmo se zrihtati. Dobro jutro. Dobro jutro, mali. Hitro se moramo blekati. Se ga ne moraš zbuditi. Ne moraš otrok najnih zbuditi. Ne moraš. Eni imajo težavo, da spravijo otroke spati, da sploh spijo, mi ali pa zbuditi ne moramo. Evo pa smo na birmici, samo nismo mi pred cerkvi. Mi smo tu zravno, čakamo zuna, da se vse konča, pa pa gremo. Kam pa gremo? Jajst pa pit. Po tavu smo štajerci prišli sem. Glik smisla reči. Oh, zdaj smo se pa nakosilali, ne? Smo se najedli. Kaj boš ljubčkam dal? Evo, fej nam je dal ljubčka, vam je dal ljubčka. Zdaj smo pa tule na razgledi. Lejte, Soča gor, Soča tja. Na take lepi restauraciji smo, jel? So nas povabili na taki lepi kraj. Izjava. Zdaj pa še domov gremo počasi, pa bomo pa šli pakirat, pa na morje, jel? Wow, kak Liam uživa zadnje cajte. Tu ni morje, tu je reka. To je reka Soča. Birme je konec in gremo domov počasi, jel? Tak, ljudeki, Kiki je doma, vsi smo domov prišli, zmatrani smo, zale pa v avto nosimo, pakiramo, alo, da vam nekaj povem, da vam zale Kiki nekaj objasni. Jaz klačim tule notri, kuk se zale vidi tule v slabi svetlobi, ker je zuna tema, tule pri Liamovih nogah, tamne pri Lukasovih nogah, tule zadi notri klačim stvari, pa še premalo placa je, ljudi, da si bo Kiki novi avto kupo. Rabim malo bolj pogosto uploadati videe, ne? Za znoret je, ni placa, dejansko v Audi A5-ki ni placa, če imaš dva otroka, ni placa, lete, da vam pokažem, ni placa. Dva avto sedeža stav troško notri in to je to. Jaj! Re, bomo že nekot naklačili. Računalnik pa nucamo zravno, ne, da bote vidi, vi lahko vloge gledali. To je nevažno. Zdaj bomo pa nekot sklač notri v avto, pa gremo pančkat, pa se vidimo za sekundo. Ajde. Dobro jutro, dan smo pa vsi zaspani. Lejte mamico tu. Čist fertik. Otroci so čist fertik. Liam, gremo na morje. Si pa rajd za morje? Si pa rajd, gremo na morje. Gremo na morje. Ne, samo poisla. Se boš pančkal v avteki. Gremo na morje, Liam. Pridi. Ajde, zbudimo se, pa gremo. Na morje. Pa ka so vsi na pol marce, ali ka? Kiki je tu edini z energijo. Koliko toliko, ne? Hitro se spravimo avto. Pa šibamo na pot. Yes! Liamček je že počasi spojšle. Kam pa gremo zdaj? Na morje gremo, na morje gremo. Hitro se vstanimo, gremo na morje. Gremo na... Na morje! Natankali smo avteka. Je Liam, ki si zadejlan tam notri v koti? Lahko ljučko požgem. Evo, tam je Liam zadejlan, tam je pa Luka zadejlan. Se imata toliko placa, da lahko dihata samo tu, malo spreda na devo. Je pa samo to važno. Hrana. Avtek je tankan, tako vedno, prepašemo se in gremo na pot, dolga pot nas čaka. Gremo do godivščin nam naproti. Zdaj smo prišli na počivališče. Kaj je tam? Kamion je tam, ne? Ja. Zdaj smo prišli na počivališče in moramo se malo pretegniti, ker še imamo dve urce vožnje, pa prijemo apartma. Zdaj še nam bo ta hitro šli apartma, še potreba malo počakati, ampak ja. Zdaj bomo pa ja, šli malo papati sendviče. Njem, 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 njem. Liamčkom smo že tu blizu, lejte, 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 ki smo sprekirali.
blizu morja, zdaj smo že na pak, smo prišli, tule smo čez most prišli, smo se tule sparkirali, se malo noge pretegnemo, pa gremo dalje, koliko še, ne, pol urce, še imamo vožnje. Pa smo tam, jel, jem, jel? A ti še je vprašal, če lahko pridemo malo prej tja, pa so rekli, da lahko, tako da bomo malo prej bomo šli notri. Kaj, bomo še šli, Sančo, kaj na pijačo zale? Sanja je cela zlimana, ki se je zale kuma zbudila, ne? Kiki je že pa buden od 3 jutro. Roko? Ne smemo iti prek ceste še zdaj, veš? Tak da, gremo kar naprej. Liamče, kaj paziš, brateca? Ja, ja, Lukasa pazi, je rekel, da bo Lukasa pazil, da ne bo avto prišel, ne? Ja, ja, vse smo tak na pločnik, ampak koliko je njega pazi. Sanja je pa šla dvignet, ne, na banku ima denar, da je vidimo, če je kaj od YouTube plača prišla, kaka velika ali pa kaka mala. Nekaj rabimo, din din, da zamenjamo pa zapravimo na mori, da lahko Liamčko kako igračo kupimo, je tak? Zdaj pa gremo v apartma. Evo, ludiki, Kiki Family je v svojem apartmaju. Kjeri še niste gledali lanskih vlogov, evo, tu vam je kratek tur. Istem apartmaju smo kot lani, Liamo pa Lukasova sobica, svoje king bed mata. Tule je WC, tako lani, vse isto, sada se hlače zapira, ker je lulala, tu je atjo pa mamicina sobica, opasna vulka, tako ko mare biti, kaj si ti javar, taki vulki je pa, evo, tu je pa, tu bomo pa mi živeli, ne, tu je pa living room, ja, tu se ponovadi, največ časa smo se lani zadrževali, leta kako je lepa kuhanca, in zunaj, da vam pokažem, samo zunaj, lejte se tu na zunaj, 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 zunaj je opasno, ne, zunaj je, tu da bomo jedli ponovati po večer si naredimo za jest, prijemo iz plaže, tuš, ležalnike private, pa še gugalnica, pa še svoj grill, pa še svoj vrt imamo, tak da v bistvu smo si vzeli apartma z svojim vrtom, tak da bomo dejansko lahko uživali na polno, nekaj so še dogradili letos zravno, ooooo, letos bo še boljši kolani, gremo se zdaj mi razpakirati pa se uležemo, a kak se temu reče, ostanimo in šibamo počasi pol na plažo, pa malo, malo še za jesti si moramo vzeti, da bomo lačni, tak da smo kar hitro nekaj skuhali v tudi ta novi kuhnici in gremo na plažo, like za tudi video, kik je spet na mori, kak je to fajn. Povej, kak je fižola dobra. Tak je fižola dobra. Jele. Taka tam. Tam so pa klime. Ja. Ja. Lukat. Ja, glihka smo imela pogovor z Liamom. Če roko potisneš not, je narib. Tudi bok ne de, da greš blizu propero, blizu klim. Delujočih, mislim pač zunanje, kaj se pa tiče znotranje, še pa Liam ne zastopi, znotraj pa v glavnoma, kaj smo mu razložili je, da te ohladi, what the fuck Sanja, I mean, what the fuck je? Like za toti video. Pa smo na obali, zale, vse je malo bolj pozno je, malo smo se šli na spad, ker Kiki ni nič spal, to bo zale Lukasov prvi poizkus vodice. Ajde, pokaži. Lega, lega, si li trk je. Lega, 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 lega. Kaki so občutki, Lukas? Ni tako hudo, ne? Mama! Le, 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 le. Jaj, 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 jaj. Prvi dotiki vodice. Go, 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 go. Zdaj še pa Liam, Liam, prij še ti. Ajde, pokaži še ti korenjak. Pokaži. Stopi vodo, stopi vodo. O! Še bolj globoko, tu sem pri, tako je ati, le? Le tako ati, pri, da sem. Stopi vodo! Kaj ti je mrzla? Ti je mrzla vodica? Ne, je tam ladi, šal. Ja, la, na ladjo pa ne, moraš i, tam je jahta. Tu so samo bogataši, mi nismo taki bogati. Kaj si se že utrudil? O, Liam se je že utrudil, el? Od kopanja, ko je šel dvakrat v vodo. Hihe, kak bi rekli ljudem? Gen Z generacija. Tak, zdaj smo pa prišli na vse z obale, mi smo se nakopcali, nauživali, čeprav je bilo bolj kratko, ker zdaj smo malo bolj utrujeni, od dolge vožnje pa do vsega, tak da jutre z jutre bomo spet šli na plažo, bomo snemali in vam bomo pokazali vse, kak se kopamo. Jel, Liam, si užival zdaj v prvih trenutkah kopanja? Ne, še kopal. A še bi se kopal, ja, ja, sedaj se še boš. Jutre se boš potapljal, vredi? Ja, smo malo šla malo bolj dal noč v vodo, pa smo malo zaplavala. Mami pa ni lih to htela snemati, oziroma ni mogla snemati, ker je imela Lukasa, ne? Bomo pa jutri malo več posneli, ja tak, Liam? Lukas se pa zelo fujtra, je lačen. Tako da, ludiki, hvala, da ste gledali do sem. Na mori smo, bomo postali še vloge. Lajkate, komentirate in
ne pozabi se naročiti, če še nisi. Tako da, vidimo se kako malo. Do takrat pa, Kiki Fabi vas parat. Ajde, čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over,